Živijo, danes bomo pa nadaljevali z študijem, je obeta Alaninu, še dve študiji bom povedal in potem zaključek. Najprej še ena študija, ki so delali pri kolesarjih, merili so metabolne posledice jemanja beta alanina pri super maksimalnem kolesarjenju in to testiranje so izvedli do izčrpanosti, do mišične odpovedi. Se pravi, tem natreniranim kolesarjem so dejali 6,4 grama beta alanina 4 tedne in potem so te kolesari super maksimalno kolesara 4 km in skupina, ki je jemala beta alanin, je imela pač večjo zdržljivost. Čas, v katerem se je prišlo do mišične odpovedi, se je podaljšal in tudi povečala se anaerobna kapaciteta, se pravi večjo moč so imeli in boljše čase so dosegali. No, potem pa še ena zanimiva študija, so pa tudi uporabljali beta-alanin pri ameriških vojakih. Ugotavljali so boljše rezultate pri pridobivanju mišične moči in mišične mase in zboljšali so se tudi rezultate pri specifičnih borbenih nalogah. Predvsem pri visokointenzivnostnih aktivnostih, ki so trajali nekje 30 do 300 sekund. So pa tudi bili že neki indici oziroma omejeni dokazi, da naj bi beta-alanin tudi izboljšal kognitivne funkcije in tudi izboljšal odziv na stresne situacije, ampak za to so potrebne še nadaljne študije. Tako, zdaj, če zaključimo, če pa vzamem tudi ugotovitve Mednarodnega združenja za športno prehrano, ki je pregledala vso možno literaturo do leta 2015, so dali točno določene smernice za beta-alanin. Prva je ta, da 4 tedne jemanja beta-alanina, nekje 4 do 6 gramov na dan, signifikantno poveča koncentracijo karnozina v mišici in ta karnozin pač deluje kot znotraj celični pufar, se pravi zmanjšuje zakisanost mišice in izboljšuje pač mišično vzdržljivost. Potem kot prehranski dodatek je beta-alanin varen za zdrave posameznike, seveda v priporočenih dozah. Potem edini stranski učinek je mrlinčenje. Mrlinčenju se pa lahko izognete s tem, da vzamete manjši odmerek večkrat na dan, se pravi nekje 1,6 grama po 4krat na dan. Ne? Zdaj dnevno jemanje 4 do 6 grama beta-alanina, nekje 2 do 4 tedne, izboljša performance pri vadbi, še posebej, če ta vadba traja nekje 1 do 4 minute, se pravi, da je visoko intenzivna. Ne? Intenzivna, kratkotrajna vadba, kakšne hit vadbe, intervalni treningi, za daljše vadbe, več kot 25 minut, pa niso dokazali nekih izboljšanj oziroma so potrebne nadaljne raziskave. In tudi so ugotavljali, da beta-alanin zmanjšuje živčno mišično utrujenost tudi pri starejši populaciji, tako da ima pomen tudi pri starejših ljudeh. Tako da beta-alanin, koristen prehranski dodatek, predvsem če izvajate visokointenzivne treninge z možnostjo manjše regeneracije.